institut, Institut za psihološko svetovanje in izobraževalno-razvojne projekte, združila svoje znanje in izkušnje. Projekt sofinancira Ministrstvo za kulturo v okviru javnega razpisa za sofinanciranje projektov za spodbujanje, promocijo in razvoj medijske pismenosti. Na današnji konferenci gostimo 4 sogovornike. 3 sogovornice, Marušo Robida, učiteljico z osnovne šole Šenčur, Lariso Rozman, dijakinjo Gimnazije Poljane in časorisovo mlado novinarko, dr. Matejo Rek, profesorico na Fakulteti za informacijske študije in Fakulteti za uporabne družbene študije, ki je strokovnjakinja za medijsko pismenost. Med drugim vodi program zbiranja, vodenja in arhiviranja podatkov o medijski pismenosti v Sloveniji. In z nami je tudi sogovornik Domen Kralj, magister psihologije in sodelavec Nacionalnega inštituta za javno zdravje pri programu To sem jaz. Srčna dobrodošlica tudi našim sogovornikom. Hvala, da ste se odzvali na povabilo. Pred pogovorom sledi zdaj tisti del, ko se veselim, da lahko najprej podelim dosežke našega projekta. Glavni cilj je bilo prispevati k večji medijski pismenosti strokovnih delavcev in k ozaveščanju vplivu medijev na duševno zdravje otrok. Projekt je namenjen opolnomočenju učiteljev, da ta znanja prenašajo na otroke, s čimer, verjamemo, krepimo njihovo kritično razmišljanje, odgovorno uporabo medijev in skrb za duševno zdravje. Za dosego teh ciljev smo razvili orodja. Dokumentarno igrani film, naslovljen Povej naprej, je osrednje učno gradivo. Z ogledom otrokom omogoča, da spregovorijo o svojih izkušnjah in duševnih stiskah. Hkrati pa jim nazorno pokaže, kako lahko mediji povedo njihove zgodbe, ter s tem pripomorejo k večjemu razumevanju njihovega doživljanja sveta. In poleg filma, oziroma film je podprt z učnim gradivom za učitelje. Eno so smernice za izvedbo delavnice z učenci, poleg tega pa še 3 učne priprave za izvedbo pouka v 2. in 3. triletju osnovne šole. Kajti v časorisu in ISA institutu ugotavljamo, da je kratek dokumentarno igrani film izvrsten pripomoček za odpiranje razprave ob težjih vprašanjih, za katere je potreben tudi premislek. Za nas pa je bilo pomembno tudi, da orodja, ki smo jih izdelali v sklopu tega projekta, damo v uporabi, da so v uporabi. Zato je na 2 usposabljanjih, torej na Vrhniki in v Zrečah, so bili udeleženci učitelji iz različnih regij Slovenije, bilo jih je 60 in bodo z uporabo kratkega filma, izvedbo delavnic in uporabo učnih priprav dosegli, ocenjujemo, 1500 otrok, 1500 učencev osnovne šole. Je pa še ena posebnost projekta, to pa je vzpostavljanje oziroma jaz bom kar rekla 2 pomembnih mrež. Eno je mreža ambasadorjev medijske pismenosti, ki tvorijo ključne povezave med šolami in časorisom, in pa tudi že obstoječa mreža časorisovih mladih novinarjev, ki z mentorsko podporo razvijajo veščine kritičnega in odgovornega komuniciranja. Torej, po tem informativnem uvodu samo še nek okvir za današnji potek konference in pogovora, ki sledi. 4 sogovornikom bom v 2 ali v enem krogu zastavila 2, morda 3 vprašanja in po 1 uri časa bo tudi priložnost za vprašanje vas, udeležencev, zato pa predlagam, da že med dogodkom, kot boste poslušali naše goste, če se porodi vprašanje ali želite o čem izvedeti več, predlagam, da svoje vprašanja kar vpišete v klepet. Kolegica Sandra iz časorisa bo to nadzorovala in na koncu pomagala, da tudi ta zaključni del naredimo tako, da prejmete čim več odgovorov. Torej, naj vas spomnim, da so danes z nami gostje Maruša Robida, Larisa Rozman, Mateja Rek in Domen Kralj. Najprej vabim v pogovoru Marušo Robida.
Maruša, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Ste učiteljica. 7. leto ste vključena v skupino inovativne pedagogike in nekaj manj let sodelujete s časorisom. Sodelovala ste tako pri pripravi učnih gradiv, jih testirali v razredu in zdaj tudi nastopate v igranem filmu. Zanima me, kakšna je bila vaša izkušnja pri snemanju filma in kako menite, da film vpliva na otroke, ko ga uporabite pri učni uri? Lepo pozdravljeni. Najprej iskreno povem, da sem se za sodelovanje pri filmu odločila predvsem zaradi časorisa, zaradi gospe Merljak in seveda tudi vas, gospa Saša Petejan, ker že od nekdaj, odkar spremljam časoris, v času, ko sem učiteljica, opažam, da časoris otroke pritegne. Včeraj sem prebirala te moje stare priprave, o katerih ste govorili, s kakšnim žarom so se ti naši otroci odzivali na vaše prispevke, kako radi smo, ko smo pripravljali te kvize na vaše članke, kako radi so v bistvu raziskovali svet novinarstva in predvsem tudi zaradi tega, ker verjamem, da v času, v katerem živimo, je vera v resnico in vizijo, ki jo ima vaša skupina, res nekaj izjemnega. Sama moram priznati, da imam letos prvič vzgojo za medije, televizijo, in sem se tudi zaradi tega razloga z veseljem odzvala vabilu, spoznala izjemnega snemalca vašega, gospoda Anžeta, in dal nam je namreč priložnost na tem snemanjih, da smo tudi z gimnazijci, srednješolci, se opravičujem, sooblikovali sam film, zato se mi zdi, da je res nekak izrez iz našega šolskega vsakdana. Vsekakor mi je bilo to izziv, ampak s časoma smo se tu vsi med sabo tudi ekipa povezala in v bistvu smo vsi se od vsakogar smo se nekaj naučili. To mogoče za začetek. To pomeni, da če slišimo, je nastajal scenarij sproti, skupaj med vami in nastopajočimi v filmu? Ja, na primer, to je zelo zanimivo, da niso snovalci scenarija predvideli, da so na naši šoli, na vseh šolah pravzaprav prepovedana raba mobilnih naprav, ampak seveda to so tudi otroci rekli, da je to samo tako, da se poskušajo, tako kot je bilo v filmu, da se poskušajo na vsak način poiskati trenutek, ko so na telefonih, to je predvsem za osnovno šolo, zdaj govorim, in mi imamo sem ravno kar prebrala dopis, ki ga je podravnatelj poslal staršem. S tem problemom se soočamo vedno bolj, s tem problemom teh problemov ne moremo izključiti, predvsem pa ta problem, ker je ta svet družabnih omrežij v bistvu tako zelo nevaren oziroma vanj tako starši kot učitelji nimamo vstopa. In pravzaprav na podlagi vašega videa smo se tako pri slovenščini kot pri televiziji pogovarjali o tem, da je v bistvu svet, ki je za njih zelo, zelo pomemben, po drugi strani pa mi odrasli nimamo tudi slučajno ne predstave, kako nevaren je. In samo kakšne delčke izveš, ne dobiš pa celotne slike. In potem preko staršev izvemo marsikaj in potem poskušamo to reševati. Ampak mislim, da je to res zelo, zelo velik problem, zato mi je to zelo, zelo pomembno, da se pogovarjamo o tem in da sem v krogu strokovnjakov, ki mi bodo znali tudi malo pomagati kot učiteljici. Hvala lepa. Bom dodala samo, da je besedilo, da je scenarij pregledalo tudi Društvo psihologov Slovenije, tako da dejansko je tudi strokovni pregled nad vsebino, ki je na to deljena z otroci in so jo ustvarili otroci, če rečem. Hvala lepa. Kakšen je pa bil odziv učencev v razredu na ogled filma in izvedbo učne ure? Učenci so se kot zmeri na videa strašno dobro odzvali, še enega, ampak
Potem so pa, seveda smo rekli, zdaj se pa premislimo, smo ga še enkrat potem pogledali za vsak slučaj, ker prvi vtis smo ga za vsak slučaj še enkrat in potem so, kot smo se že pogovarjali, jih je zelo pritegnilo, da so začeli govoriti o stvarih, ki jih niso predvideli, predvsem o njihovem izkušnjami s temi mediji in s temi družbenimi omrežji. Potem pri novinarstvu sem pa ravno v ponedeljek potem na ta način še enkrat predvajala video, da v bistvu naj si pogledajo, da so to pravzaprav šolski novinarji. Kako, na kakšen način lahko novinarji tudi naredijo nekaj toliko pozitivnega, kot so naredili ti novinarji. In o tem smo se potem pogovarjali in to jim je bilo pa zelo všeč in potem smo tudi poskušali te vaše delavnice, ki ste jih predvideli, priprave poskusiti in smo že začeli. Anketo bodo poskušali narediti, film bojo poskušali posneti. Skratka, hvala vam za idejo. Mi bomo pravzaprav naš predmet, vzgojo za medije, osnovali na vaših idejah. In je to zelo dobrodošlo gradivo, ker se pravi, prvo leto sem v tem. Prej sem učila šolsko novinarstvo. Najlepša hvala. Že, ko ste tako razvila in me presenetila z vsebino odgovora, to je bilo res kaj dogajanje in povzetek tega, kar se je ta teden v bistvu in pred kratkim zgodilo. Ampak ker ste večletna uporabnica časorisovih učnih gradiv in časorisa kot medija za otroke v razredu, ste opazila kakšne spremembe v pristopu otrok do medijev in do novic? Še to nas morda zanima. Če vključitev medijske pismenosti v pouk ali k pouku vpliva na otroke in kako? Vsekakor se trudimo, predvsem se mi zdi pri slovenščini, pa ravno tako pri etiki. Zdaj, tisto, kar jaz poznam kot učiteljica slovenščine in novinarstva, pa etiko sem tudi nekaj let učila, so mediji, verodostojne novice in poudarek na preverjenih informacijah del pouka. Pri neumetnosti, ko se ukvarjamo z neumetnostnimi besedili, ves čas govorimo o novinarstvu, o pomenu tradicionalnih medijev. Seveda sama na to dajem velik poudarek, ker me ta tema zelo tudi zanima. To je tukaj pa stvar, verjetno tudi malo tudi lastne iniciative. Ampak se mi pa zdi tudi, ko se s kolegicam pogovarjam, da je to potrebno omeniti. In to potem, ker učenci, seveda to sem želela, tisti otroci, ki so že začeli z vašim prvim projektom Kids Trust News, se zdaj, ko zdaj srečujem v 8., zdaj so zdaj že malo starejši, zdaj so šli v srednjo šolo, lani, časoris poznamo, smo delali, vemo te novice, imajo, a veste, tisti spominu imajo in bojo s časoma spet jih gledali, bojo mogoče svojim otrokom pokazali. Skratka, je ostalo v njih kot verodostojna, kratka novica. Tudi gosti iz Španije, ko so prišli enkrat prek Erasmusa v našo šolo, so bili zelo, zelo prijetno presenečeni, kako dober časopis imate in angleško smo potem pokazali to vaše angleške članke in se dali narediti fino uro. In so bili zelo, zelo presenečeni v tistem kraju Zaragoza, kjer smo imeli goste, mislim, da tovrstnih medijev niso poznali. Časoris, mislim, kot časopisa za otroke. Tako da je ostalo. Naredili, seveda mora pa učitelj, seveda ne sme samo pokazati, članka, malo je tudi treba predstaviti stvari, predstaviti vaše rubrike, malo si moraš vzeti tudi malo časa oziroma jih malo spodbuditi kakšno nalogo, da daš in potem otroci to hitro sprejmejo, sploh druga triada, v bistvu, katero vi najbolj nagovarjate. Hvala lepa, Maruša. Slovenski otroci imajo veliko srečo. Niso vsi otroci v Evropi ali v Evropski uniji deležni medija zase, to drži. Tako da hvala. Za udeležence sporočam, da si bomo kratek film ogledali po nastopu sogovornikov, tako da prosim za potrpljenje, ampak ga bomo videli. Kot drugo sogovornico vabim Lariso Rozman. Larisa je že 3. leto časorisova mlada novinarka. Začela je kot osnovnošolka na osnovni šoli Gabrovka Dole. Z letošnjim letom je postala gimnazijka. Larisa, dobrodošla. Hvala, da si se odzvala povabilu.
Zanima me, kot časorisova mlada novinarka si s svojimi prispevki informirala vrstnike, kako živite otroci v oddaljenem kraju, zunaj večjega mesta, ali pa si intervjuvala zanimive osebe. V tem času, ko sodelujemo, kaj si se naučila, da je novinarstvo? Zanima me tvoja izkušnja sodelovanja z uredništvom medija za otroke. Kaj se tebi zdi? Jaz se že vnaprej opravičujem, če me bo vmes prekinili, ker tukaj v dijaškem domu imamo zelo slab internet. Tako da ja, v teh letih sodelovanja z časorisom sem se naučila, da je novinarstvo res en dolgotrajen postopek. Preden, recimo, ni to samo, da napišeš članek in pregledaš in ja, zdaj je v redu za objavo. Ne gre to tako, res traja dolg časa, da ti napišeš članek, popraviš, preveriš vse informacije, da gre čez uredništvo, preden je članek dejansko sploh objavljen. In ta izkušnja je res super. Tudi všeč mi je to, prihajam iz zelo majhnega kraja in naš kraj ni bil nikoli omenjen kjerkoli v medijih ali sploh na spletu. In s tem, ko sem jaz začela sodelovati s časorisom, je naš kraj večkrat v medijih in tudi vejo ostali pač za ta kraj, ki prej tudi niso vedeli. Hvala. Kako pa je bilo v Gabrovki in v Dolah, ko so začeli brati? Le si naslovila, a ne, fenomen Limk in Gaserjev. Najprej smo o njih govorili, o tem fenomenu med mladimi v prestolnici, potem si ugotovila, da je nekaj takega se dogaja tudi pri vas. Kako so se vrstniki odzivali na te objave? Zdaj je odvisno, koga bi vprašal. Večinoma moje članke so brali učitelji pa moji bližnji prijatelji. Niso tako, da bi zdaj cel razred. In ko so prebrali moj članek o Limkah in Gaserjih, so se kar zamislili in ker prej recimo pač niso opazili, da imamo tudi v manjših krajih, na vasi, Limke in Gaserje, in so bili tako kar, wow, tudi to imamo pri nas. In mi je bilo zelo všeč, kadar so prebrali kak moj članek, da so mi dali informacije, pač pozitivno informacijo, ja, to si pa ful dobro napisala. Mogoče bi lahko to malo drugače, ampak lej, super. Tako da ja. Hvala lepa. Ti si tudi, prosila sem vse časorisove mlade novinarje, da pogledate kratki film, a ne, kjer je nekako naslavlja duševno zdravje mladih ali pa počutje mladih ob uporabi družbenih omrežij, mobilnih telefonov. Tudi ti si ga pogledala. Lahko daš en komentar na film skozi oči mlade novinarke? Meni se zdi ta film super ideja in všeč mi je, da ste se pač spomnili to posneti, ker novinarji smo velikokrat prikazani v taki slabi luči, da smo pač, da širimo lažne informacije, da objavljamo stvari zato, da proizvajamo konflikte med ljudmi in to. In mi je zelo všeč, da je pač ta posnetek prikazuje, da novinarji nismo slabi ljudje, da mi z tem, kar objavljamo, da širimo preverjanje informacij in da te informacije, da so koristne. Da niso bom se zdaj bolj otroško izrazila, bav, ampak da so res koristne in da nekatere pač se ne spuščajo, da bi v konflikte
vse šlo pa to. Larisa, najlepša hvala. Bom s tebe prešla na naslednjo sogovornico. Mateja, Rek, lepo pozdravljeni. Dober dan, hvala za vabilo. Dober dan. Najlepša hvala za odziv, Mateja. Zanimivo je, da v bistvu vi imate največji pregled nad medijsko pismenostjo v Sloveniji. Vi ste v bistvu strokovnjakinja, glede na to, kako sem vas predstavila, da v bistvu ustvarjate nek arhiv ali pa infrastrukturo glede vsega, kar je povezano z medijsko pismenostjo, in da ste na podlagi dolgoletnih raziskav tudi avtorica knjige Medijska vzgoja in pismenost v Sloveniji, v kateri predstavljate, kakšne izzive imamo kot družba in posamezniki na področju medijske vzgoje. Tako da jaz se veselim, če začneva z vprašanjem, kaj so največji izzivi pri krepitvi medijske pismenosti otrok, glede na vaše dolgoletne raziskave in delo. In ko boste ta del odgovorila, me še zanima, katere cilje bi mi morali zasledovati, da bi otroke opolnomočili kot kritične uporabnike medijev. Ja, hvala za vprašanje. To so taka velika vprašanja. Tako z veseljem bi vam dala dokončne odgovore na te zadeve, ampak naša realnost, tudi medijska realnost je taka, da se hitro spreminja, da je spremenljiva, da je kompleksna, zelo raznolika in v bistvu ja, bolj ko se ukvarjaš s temi vprašanji, več vprašanj, več posledic, še več izzivov se najde, ampak ravno ta kompleksnost in hitrost spreminjanja, predvsem digitalnih medijev, bi rekla, je en največjih izzivov, s katerimi se ne samo šolstvo, ali vzgojitelji, ali učitelji, starši, ali sovrstniki, ki so tudi pomembni deležniki pri socializaciji otrok, soočajo, ker predvsem nas je postavljena ta potreba po stalnem učenju, po stalnem izboljševanju, po stalnem učenju novih stvari, ki so tesno povezana z našo, recimo tem osnovnim procesom, ki ga imamo ljudje, torej komuniciranjem. Komuniciranje je temeljna človeška dejavnost. Skozi komuniciranje mi tvorimo odnose. In zdaj že 30 let, že tam nekje 30 let, odkar se je splet začel masovno uporabljati, to je zdaj pa že kar nekaj časa, to ni od včeraj, že 30 let to progresivno napreduje in vedno večji del našega življenja. Zdaj pa pomislite, že z otroci, starši, prijatelji med sabo, še to konferenco imamo online, vedno več nekih stvari je online, zdravniku moraš najprej pisati online. Zadnjič sem v časopisu čitala en prispevek, mi je bilo tako zanimivo slišati. Včasih si zdravniku šel, ko si ga rabil, zdaj pa se usedeš za računalnik in pišeš, tipkaš, in čakaš, da boš prišel. Torej, vedno več stvari je online. In to po eni strani za nas predstavlja ogromno prednosti. Torej, komunikacija, nove oblike komunikacije prinašajo ogromno nekih pozitivnih stvari. Od hitrosti komuniciranja, do odprtosti, do inovativnosti, kreativnosti, tudi za demokratičen sistem imajo mnogo pozitivnih posledic, hkrati pa prinaša veliko izzivov, ker nam spreminjajo odnose. Torej, ne moramo pričakovati, da bomo spremenili način komuniciranja in se nam niti družba, niti odnosi ne bodo spremenili. Zagotovo se spreminjajo. In tako vidimo, smo vsi kot posamezniki, kot družbe, različni podsisteme družb, tudi šola, v zadnjem času prav zaradi teh sprememb neprestano pred izzivom nekega prilagajanja. Zato tudi pravim, da jaz kot raziskovalka nikoli ne pridem do konca, nikoli ne pridem do končnih jasnih odgovorov, ker ko neko raziskavo končaš, se že nekaj spremeni, so že drugi izzivi, so že druge dileme, in tako, jaz mislim, da je en od naših večjih izzivov v tem trenutku, da se navadimo na to, da nič ni zavedno, da je pred nami izziv večnega učenja in da to nekako sprejmemo, da začnemo gojiti neko novo potrpežljivost
prilagajanja v tem novem digitalnem okolju, ki velja tako za nas kot posameznike, kot tudi za šolski sistem, ker je naporno, ne? Tudi za duševno zdravje, zelo naporno, vse mora biti takoj, vse mora biti hitro. Digitalni mediji tudi ustvarjajo vedno bolj neko idejo, da je možno doseči ideale, tako v smislu podobe, kako izgledaš, kot v smislu, kaj lahko narediš. Vedno bolj ljudi drug od drugega pričakujemo, da bomo perfektni, da bo vse takoj zdaj, vse storitve, vse knjige, vsi izdelki, vse, kar kupiš, vse, kar za nekoga narediš, naj bi bilo perfektno, ne? In to je velik nekako stres, še posebej za človeka, ki v svoji osnovi ni perfekten. Težko je biti ves čas perfekten. Ljudje nismo popolni, delamo napake, delamo neumnosti. In ne, na družbenih omrežjih se zdaj to zelo jasno vidi, ker je transparentno, pisno, ne? Se tudi zato, se tudi v preteklosti ljudje niso so delali kakšne neumnosti, ne? Ampak na družbenih omrežjih je pa zdaj to tako zelo jasno, transparentno, ne? In je seveda za nas to postal izziv, ne? Torej, vprašanje kompetenc, vprašanje usposobljenosti, jaz mislim, da to na vseh področjih, torej tudi učitelji, tudi šole, tudi policy makerji, vsi se moramo v tem nekako ves čas s tem soočati, poskušati se izpopolnjevati, ne. Še posebej se mi to zdi za šole pomembno, dajmo pomisliti, ne, otroci v naših družbah, otroci preživijo kar veliko časa v šolah, ne. Mnogi otroci grejo v šolski sistem že pri 11 mesecih, potem pa tisti, ki grejo študirat, ostanejo do 25. leta. In to je kar dolgo obdobje, to je skoraj tretjina recimo neke povprečne življenjske dobe, tako da tule veliko manevrskega prostora, da dejansko se otroku preda neka znanja, veščine ali kompetence, tudi neko razumevanje in ideje in vrednote glede tega, kako živeti kvalitetno v tej dobi, torej digitalni dobi. In če šola uči in za poklic in za življenje, ne, potem jaz mislim, da je pomembno, no, da se te tematike čim bolj izpostavljajo tudi v šolskem okolju, ne samo pri posameznih predmetih, ampak tudi na splošno, ker to je tisto, kar v poklicnem življenju, ne glede na to, a bojo fiziki, kemiki, profesorji komunikologije, sociologije, ali bodo učitelji, ali bodo delali kot uradniki, bodo te veščine, kako živeti z ekrani, potrebovali, torej se zavedali nekih negativnih plati, ne, ki jih prinaša življenje v digitalni dobi ali z ekrani, ampak hkrati, ne vem, jaz včasih kar malo žalostna postanem, oziroma se mi zdi, no, da kljub vsemu pa digitalni mediji prinašajo tudi ogromno pozitivnega, ne, zamislite si zdaj, kakva bi pa bila družba brez elektrike, brez medijev, brez komuniciranja, ne, da včasih smo mogoče preveč zagreti v tem izpostavljanju, kaj vse kakšne nevarnosti, kaj vse na nas preti v digitalnem svetu, ne, medtem ko premalo ljudi mogoče naučimo ali izkoriščam, da izkoristijo te priložnosti, da se naučijo komunicirati z digitalnimi mediji na neki koristen, pameten način, pa tudi, če se malo zabava, saj pa ni nič hudega, saj zabava, radost, veselje so tudi neke vrline ali neke, bi rekla, kaj bi temu rekla, vrednote, ki jih je v družbi vredno spodbujati, ne. Ja, omenila ste veščine, a ne, in nisem pa slišala, če ste nam le ponudila neko sliko širšo medijske pismenosti v Sloveniji, kje smo? Ali malček, ali smo trenutno samo preplavljeni z to reko različnih informacij iz različnih medijev, iz različnih virov, ali imamo nek načrt, a ne, ukrepanja, načrt razvoja tega področja, da le dobimo posameznike, kot sem rekla, ki so kritični uporabniki medijev. Imamo nacionalni načrt, da bi to dosegli. Torej, to je že skoraj kot oblika zaščite državljanov, a ne, na nacionalni ravni, če tako karikiram. Okej, zdaj, čeprav izpostavimo kritično razmišljanje, ne, bi jaz mogoče tule izpostavila
eno težavo, ki se za rabo tega termina uporablja, vidim, pri nas pogosto pojavlja, in jo jaz zelo pogosto tudi vidim, recimo v mojih učilnicah, pri malo starejših, ne, torej otrocih, oziroma jaz imam že odrasli, študenti so že odrasli. In sicer pogosto, ko jim rečem, no, zdaj pa kritično razmišljate, začnejo nekaj kritizirati, torej negativno govoriti o neki stvari, ne. In to je prva stvar, pri kateri, in to ni nova stvar, to je že od nekdaj, ne, v bistvu že tam nekje v 90-ih letih so se začeli treningi uvajanja kritičnega razmišljanja tudi v Sloveniji in pogosto je glede tega neko, ne samo torej v našem kulturnem okolju, ne zgolj v Sloveniji, ampak v bližnjih državah, neko nesporazum, da kritično razmišljanje pač pomeni neko nasprotovanje ali neko da moraš nekaj negativnega reči, da moraš kritizirati ali šimfati, ne. Medtem ko je kritično, to jaz mislim, da če je da to je prva stvar, ki jo moramo zelo jasno, recimo, popraviti, kolikor še ni popravljeno, recimo, ne, da jasno povemo, da kritično razmišljanje ne pomeni negativizma, ampak pomeni neko, zdaj tule definicije ogromno, no, jaz bom zdaj pač povedala neko sposobnost jasnega in logičnega razmišljanja, analize, analiziranja, evalvacije informacije, tudi tehtanja, ne, ocenjevanja dokazov, oblikovanje nekih premišljenih, ne, nepristranskih zaključkov, torej gre za neki proces, ki vključuje dvom, radovednost in pripravljenost na priučitev različnih vidikov določenega problema ali situacije, je neka bistvena veščina za reševanje problemov, ne da si na koncu še bolj depresiven, zato ko misliš, da moraš iskati neke negativne vidike stvari, o katerih zdaj razmišljaš, ne. Sprejemanje odločitev in razumevanja kompleksnih vprašanj. In v digitalnih medijih je veliko kompleksnih vprašanj, kompleksnih razmislekov in zato, da smo kritični, mi rabimo neko znanje, mi rabimo poznati. Torej, če želimo kritično prisvojiti fenomene medijske, je zelo pomembno, da otroke naučimo tudi bolje razumeti, kako sploh medijska industrija deluje, ne. Torej, da razumejo, kako potrošništvo deluje, kako so mediji potrošništvo povezani, kako novinarstvo deluje, kakšna je vloga enega, ljudje ne znajo ločiti piar članka od novinarskega prispevka, ne. Torej, da razumejo okolje, digitalno medijsko okolje, ampak to ne z namenom, da dobijo novo oceno, ampak z namenom, da svoje razmisleke, ne, z namenom, da so sposobni bolje pozicionirati samega sebe, svoje razmišljanje v tem medijskem svetu. In to postaja zdaj s prihodom umetne inteligence še toliko bolj pomembno. Vse študije kažejo, da so recimo zahodnoevropske države, ki imajo že veliko let v svojem kurikulu ali na splošno v družbi tudi neko bolj potrošniško vzgojo že od malih nog ali torej spodbujajo to kritično razmišljanje, kritični razmislek, da se otroci tudi obnesejo bolje pri sprejemanju oziroma pri vrednotenju, pri analizi vsebin, ki jih sproducirajo umetna inteligenca. Ker to je tisto, kar bomo potrebovali, torej ne negativno, ne kritiziranje v smislu kritikanstva nekih vsebin, ampak preverjanje, presojanje, analiza, ne, vzpostavljanje tega odnosa, tudi analiza samega sebe v komunikaciji, ne, vedno moraš upoštevati tudi pozicijo samega sebe kot udeleženca v komunikacijskem procesu, kako vplivaš na koncu na razumevanje procesa. Zdaj, seveda, vse te stvari je pa treba otrokom razložiti na neki razumljiv način, jaz sem zdaj tule po moje malo preveč sofisticirano povedala vse skupaj, ne. No, ampak če še odgovorim, kje smo, ne. V Sloveniji pa saj moram reči, da ta tematika ali kritičnega razmišljanja ali tudi druge vsebine, ne, se pojavljajo v bistvu že od 90 let naprej. In tule je bilo v zadnjih desetletjih ogromno fantastičnih posameznikov, ki so na tem področju tudi delali, ali organizacij, med njimi tudi časorišč štejem, ne, ki so pripomogli, da so se tudi v Sloveniji te vsebine, torej da so bili izobraženi in otroci in skupine tudi odraslih, ne, na ta način, da so sposobni kritične presoje. Zdaj, seveda je pa tule veliko še za postoriti. In
tudi v prihodnosti, jaz mislim, da je potrebno to bolj na sistemski ravni, nekako bolj vnesti, da bo to tudi bolj enakomerno po celotnem šolskem sistemu, ta veščina vzgajana, ker to je neka veščina. Jaz bi si želela videti, da ta način razmisleka, presojanja medijskih vsebin, kritičen način, da to postane človekova navada, tako kot so nas navadili, da si zobe umivamo 3-krat na dan ali 2-krat, 3-krat na dan. To tudi ni od nekdaj navada bila. To en dan je prišlo, ko je bila potreba, je nekako se ustvarila in gledajte, zdaj vsi ljudje to počnejo, brez da bi razmišljali. In če bomo vsi živeli v digitalnem svetu toliko časa, kot ga preživimo zdaj, tudi v prihodnosti, nam bodo zelo prav prišle takšne navade, da bomo imeli navade preverjanja, razmišljanja, osmišljanja, ker v nasprotnem primeru nas lahko, vsi ti mediji in vplivi in vplivneži in družbena omrežja podjarmijo. Od tu bi nadaljevala, ker ste študirala tudi tržno komuniciranje, imam prav zabeleženo, Mateja? Tam je. Ja, potem bi me nekaj iz tega, in tudi ste omenila potrošništvo, bi me zanimalo in bom vprašala nekoliko bolj strokovno, morda bližje vam, raziskovalcem, ampak kako ta medijska reprezentacija idej, kot sta zabava in užitek, vpliva na duševno zdravje. In greva govoriti predvsem o otrocih in mladostnikih. Ste raziskovali tudi to, nam lahko ponudite kakšen odgovor? Ja, hvala za vprašanje. To je tematika, s katero se zelo rada ukvarjam. Tudi opažam, da jo študenti zelo radi poslušajo in me preseneča, da mnogi o tem ne razmišljajo že prej. Jaz mislim, da bi to tudi ena stvar, ki bi bila dobro, da je predstavljena mogoče že v otroštvu, ali pa tudi staršem. Čeprav je to ena od mnogih stvari, kot rečeno, digitalni medijski svet je postal zelo kompleksen, zelo raznolik. Zdaj, prej je Larisa je omenila, koliko so novinarji včasih videni kot bad guy, ampak moram reči, da tudi tržno komuniciranje, tukaj dobimo tudi veliko kritik, tudi v tržnem komuniciranju, pogosto smo videni kot tisti, ki samo prepričujemo ljudi, naj nekaj kupijo, želimo pustiti vtis, ni neke pozitivne podobe in seveda jaz se deloma s tem strinjam. V vseh medijskih profesijah, tako v novinarstvu, kot tudi v tržnem komuniciranju, obstajajo določene neetične prakse. In naloga medijske vzgoje in medijskega pismenosti je, da tudi posamezniki to prepoznajo, ali tudi, da stroka to zavrne, ker v resnici so vsi ti poklici, od novinarstva do tržnega komuniciranja, torej zelo pomembni v sodobnem medijskem prostoru. Brez njih si težko zamislimo sploh funkcioniranja medijev, tudi brez tržnega komuniciranja. Če vemo, na kak način se financira večino medijev, je vprašanje tržnega komuniciranja, vprašanje občinstva, vprašanje potrošništva ključno. Brez tega sodobnih digitalnih medijev v resnici sploh ne bi bilo. In pomembno se mi zdi, da že otroci spoznajo, kakšna je ta povezava, da razumejo, zakaj imajo brezplačne medijske vsebine, da razumejo, da mogoče lahko za kakšno tudi plačajo, če želijo drugačen produkcijski sistem, da znajo ceniti delo delavcev v medijski industriji, ker tudi to so delavci, tudi tukaj so potrebne plače in delavske pravice in intelektualno delo itd. Da razumejo, kako medijske vsebine nastajajo, da razumejo, kako je to povezano z potrošništvom, da, ne vem, pogosto se pogovarjam tudi z študenti, pa ne vem, pa tako transparentno jim je povedati, da vplivneži vplivajo, pa kljub temu, da je to tako zelo transparentno, ko se začnemo debatirati, ko naredimo razmislek, kaj hočejo na vas vplivati, znajo povedati, da v vsakdanjem življenju tega razmisleka niti ne naredijo. No, in podobno je ta tematika, ki si omenila, vprašanje sreče, idealizacija sreče, se mi zdi ključna tudi za vprašanje, bi jaz rekla, duševnega zdravja,
Ampak jaz to sicer iz drugega vidika, jaz sem bolj družboslovka, se s to tematiko ne ukvarjam toliko. Bolj z drugega vidika gledam, torej, otroci, odrasli, vsi, se tudi starši odrasli, ki so vzor, to moramo se zavedati, da odrasli smo vzor otrokom. Imamo to idejo, da bi v življenju radi bili srečni. In skozi zgodovino, kaj pomeni biti srečen, se je zelo spreminjalo. Pod vplivom medijev, pod vplivom potrošništva, pa se v zadnjih desetletjih tudi preko družbenih omrežij, preko televizije, radija, neka ideja sreče, ki je bolj povezana z užitkom, z zabavo, z neko popolnostjo, z nekimi tržnimi aktivnostmi, je postala nek ideal sreče. Posedovanje nekih materialnih dobrin, nagovarjanje ljudi, da če bojo pa imeli določene dobrine, če se bojo obnašali na določen način, če bodo posedovali, ne vem, če bojo na določen način napravljeni, bodo pa lepi, če bodo si nekaj kupili, če bodo šli na določene aktivnosti, torej za vikend na izlete, na potovanja. Torej, družbena omrežja, pa ne samo družbena omrežja, tudi drugi mediji so polni nekih idej, kako biti srečen, kako uživati, kako se pohvaliti pred sosedi, to je tudi včasih v Sloveniji zelo pomembno, No, in to je naporno, to je zelo naporno. Torej, v preteklosti je bil nekako vir ponosa, delo, uspeh v službi itd. Danes pa postaja to, kar v popoldanskem času počneš, na primer pri hobijih, kako se zabavaš, postaja vedno boljše, posebej za mlade, vir njihove identitete. Torej, jih osrečuje. In to je lahko, seveda, če ta ideja sreče postane ključna ideja sreče v družbi, kar za marsikoga je, je to lahko seveda težava, ker tovrstna sreča je zelo kratkotrajna. Kupovanje dobrin. Aha, sem predolga, pardon. Ne, tak dober vtis, jaz bi poslušala, ampak jaz predlagam, tak dober uvod je bil, da v bistvu lahko naredimo ta prehod k naslednjemu gostu, ker ste dejansko, Mateja, odprli pot, a zdaj za Domna kralja, a ne? Dobrodošel, Domen, med nami, magister psihologije in sodelavec. Popravite me, če ste morda vodja programa To sem jaz pri Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. Ja, en lep pozdrav še z moje strani. Nisem vodja celotnega programa, ampak sem pa vodja projekta, v katerem je tudi program To sem jaz. Ja, tako. Najlepša hvala. Jaz bi z vami kar nadaljevala, potem, ko je dr. Rek naredila tak dober uvod. Kako kot psiholog vidite pa vlogo učiteljev pri podpori duševnemu zdravju učencev? Katere stvari lahko učitelji realno naredijo, da pomagajo, in kje so meje njihovih zmožnosti? Tukaj je bilo enih odličnih iztočnic, da bi se rad navezal, ampak mogoče bom začel tudi z enim rekom, ko sem ga pred kratkim nekje prebral. Učiti otroka štetja števil je pomembno, ampak prav tako pa je pomembno učiti otroke zavedanja, kaj je tisto, kar šteje v življenju. In govorimo o teh vrednotah, kaj so te vrednote, ki so pomembne. Tudi to mi je bilo všeč, kar je gospa Mateja Rek izpostavila, sreča. Sreča se res zdaj prodaja, se marketing usmerja v prodajo tega, kar je dosegljivo. Ampak po drugi strani pa res smo bolj srečni za vse to, kar naj bi bilo dostopno z nekim denarjem, ki ga dobimo, ali pa z nekim, kar je možno kupiti. In tu se lahko malo navežem tudi na vlogo učitelja oziroma na te vrednote, ki so pomembne. Izhajal bi, drugače delujem tudi kot strokovni sodelavec na programu To sem jaz. Mi izvajamo tudi preventivne delavnice v šolah, ki tudi, brezplačno ponujamo vsem šolam, tudi izobraževanja, kjer je naš cilj nekako vključiti šolsko preventivo, predvsem krepitev duševnega zdravja v šolska okolja. In to, kar smo opažali, mi smo leta 2018 naredili en tak obsežno študijo, mislim, da je trajalo celotno šolsko leto,
kjer smo imeli skupine oziroma razrede, ki so šli čez delavnice našega programa, ki nastavljajo, bom rekel, dobro duševno zdravje, krepitev samopodobe, na drugi strani pa tudi kontrolne razrede, kjer tega ni bilo. In kar se je ugotovil nekako je, da je po enem letu bila bistveno boljša razredna klima v tistih razredih, kjer so šli čez te delavnice. Poleg tega, bom rekel, tudi ta odnos med učenci se je zelo pomembno izboljšal, pa hkrati tudi med učitelji in učenci. In tudi učitelji so poročali, da je bilo veliko lažje delati z razredom, da je bilo, bom rekel, manj težav pri samem predajanju snovi. Pa tudi to, bom rekel, medosebni odnosi so se pomembno izboljšali. In to se mi zdi ena taka pomembna stvar tudi izpostaviti, da imajo tu učitelji zelo pomembno vlogo. Še posebej razredniki, ki so, bom rekel, tudi večino časa s svojim primarnim razredom, so tudi razredne ure in tu so ene priložnosti, kako bi lahko v prihodnje naslavljali te vrednote, torej krepili, bom rekel, dobro duševno zdravje v razredu, posledično pa tudi to, kar je že prej tudi gospa Robida povedala, na socialnih omrežjih, velikokrat ni dostopa do tega, kaj mladi pišejo. Pa bom rekel, se ni toliko to, a pa mogoče tudi, če so mladi danes z nami, lahko sami kaj podelijo. Mislim, da tudi včasih ni ta težava zdaj, da želijo namenoma skrivati, ampak je včasih lahko tudi ta vidik zaupanja, komu lahko zaupamo te stvari. In zdaj, če ni zaupanja vzpostavljenega v razredu, če ga ni vzpostavljenega v šoli, ali pa tudi doma, verjetno bomo iskali neko zaupno skupnost na spletu. Na spletu pa lahko res karkoli, ne. In zato se nam zdi tako pomembno nekako tudi ta vloga učitelja, razrednika, da vzpostavljajo varno okolje, v katerem se je možno zaupati. Seveda pa to v praksi pol pomeni tudi, ne, to, kar se mi srečujemo, več je poročanja o tem, da pol razredniki pravijo, kaj pa, če mi pove, da je zdaj depresiven, kaj, če mi pove, da se samo poškoduje, kaj, če razmišlja o samomoru. To so pa pol vse močene stvari, ki se lahko odpirajo, in to je realnost, no. V tem času bom rekel, da je vedno več stisk, ampak hkrati, bom rekel, učitelji predstavljajo neke vratarje sistema, mi rečemo, no, gatekeepers, ki so lahko neka prva točka pri tem, da prepoznajo stisko in pa potem tudi ustrezno odreagirajo naprej. Kaj je to ustrezno reagiranje naprej? Ravno to, ne, sem želela in vas prosim, ker ste prava oseba, da to osvetlite, kajti tu gre tudi za dodatno obremenitev učiteljev lahko, ne, in bi želela prav z vaše strani odgovor zanje. Kot ustrezno reagiranje mislite v smislu, kam potem naprej, ali jih napotiti, ali kako odreagirati? In se opravičujem, če sem nevedna, če šole take protokole imajo vzpostavljene, pa jih ne poznam, da samo to odgovorite, oziroma če imate kaj drugega kot usmeritev, je dobrodošlo. Ja, zdaj sicer toliko ne poznam, bom rekel, tudi vidika Zavoda za šolstvo, ampak kolikor vem, je tudi zdaj program vključujoče in spodbudno učno okolje, ki tudi naslavlja in daje smernice za različne ukrepanja v primeru duševnega zdravja, v duševni stisk med mladimi. Tudi pri nas, bom rekel, se zavedamo tega, da učitelji nekako tudi verjetno niso izobraženi na tem področju v času njihovega študija, zato so dodatno usposabljanja zagotovo tu potrebna in pomembna. In tudi nekako mi vstopamo na teren, je to ena izmed tudi prioritet, da odpiramo torej neke osnove, kako prepoznati stisko, kako pristopiti in kako potem pomagati. In seveda, ne, ta, kako pomagati, je najtežji vidik, ne, in je tudi nekaj, kar je potrebno na ravni šole oziroma na ravni celotnega kolektiva, tudi šolske svetovalne službe, opredeliti ta protokol. Ne. Vemo, da šole imajo šolske svetovalne službe, ki naj bi bile tudi bolj opremljene za to področje pomoči. Dejstvo pa je, da včasih se hitro to zgodi v razredu, ne. In bom rekel, že to, kar smo prej slišali, no, tudi jaz nekako v svoji praksi, ko delam z mladostniki, bom rekel, predvsem odnos je pomemben, no, to, kar smo že tudi slišali, da če pride do neke stiske ali pa se nam nekdo zaupa, jaz to osebno jemljem kot znak nekega pozitivnega odnosa, ki se je uspel vzpostaviti. In če bomo zdaj mi panično odreagirali in želeli potem, to ni več moj problem, takoj pojeti na šolsko svetovalno službo, ne, kako sporočilo lahko mi damo nekomu.
Se mi zdi tudi to pomembno mogoče naslavljati, zato govorimo, no, tudi pri preventivi, okrepitvi socialnih in čustvenih veščin učiteljev, da lahko tudi sami, bom rekel, ustrezno vzdržijo te stiske mladih, znajo potem tudi slišati pomeni ne dati nasveta, ampak predvsem biti v tem času na voljo, da je mladostnik slišan in šele potem iščemo skupne vire opore. Tu pa je tudi dobro poznati strokovne vire pomoči. To je tudi nekaj, kar potem mi predavamo, torej kaj je tisto, kar je brezplačno na voljo v Sloveniji pri nas. Ja. Želela sem iti v bistvu samo aktualizirati, ne, v bistvu nekaj primerov, ko se učitelji znajdejo v situaciji, pa morda ne vedo takoj, kako reagirati, in ko je ISA institut na usposabljanju za učitelje v sklopu tega projekta izpostavil nekaj teh primerov, se je pokazalo, da dejansko smo tudi odrasli lahko v zadregi, nas presenetijo. In jaz sem rekla, ravno to, kako tej spletni pojavi, kot je lahko zgodnji stik s pornografijo, naprimer, pošiljanje neprimernih slik, odvisnost od lajkov in občutek, da bodo otroci kaj zamudili, vplivajo na duševno zdravje otrok, ker na eni strani nas odrasle zanima, kako lahko to vpliva, in seveda delno ste pa že odgovoril, kako lahko učitelj svojo vlogo in znanjem pomaga otrokom, in za vsakega od teh stanj ali pa izkušenj otrok je verjetno drugačen pristop, oziroma moraš kot odrasel kar nekako načrtovati, kaj boš odgovoril ali pa kako se boš odzval. Tudi ta vidik mogoče, kar smo že, mislim, je bilo tudi omenjeno, učitelji pa nasploh odrasli smo vzor, imamo to funkcijo in je tudi ta pomembna vloga, kako se mi odzivamo. Tudi te prvi posredniki, kar so učitelji lahko v teh primerih, je ta pristop, kako se odzovejo na stisko mladostnika, lahko zelo pomemben za to, ali mladostnik pol nadalje išče pomoč ali ne. Ker, zato tudi, bom rekel, vse te pedagoški, zdaj ti novi pristopi, kam so usmerjeni, je v krepitev socialno-čustvenega učenja. Mislim, da se šole, nekatere to poznajo, ampak gre tudi za prakso, ki je že kar precej uveljavljena, mislim, da že več kot 20 let je to nekako ogromno študij na tem področju, ampak socialno-čustveno učenje v osnovi naslavlja predvsem te vidike pri ne samo šolski svetovalni službi, ampak tudi učiteljih v šolah, kako razvijati zdravo osebnost, kako vzpostavljati kakovostne odnose, predvsem tudi komunikacijske veščine med mladimi, tudi to, da znajo skomunicirati stisko, in pa kako odgovorno sprejemati odločitve. In zato res tu gre za evidence-based programe, torej z dokazi podprte, ki jih je, bom rekel, kar precej tudi v Sloveniji. Sta pa program, recimo To sem jaz, ali pa od Zavoda za šolstvo, To varno in spodbudno učno okolje, ki imajo tudi svoj priročnik, dva, ki sta z dokazi podprta v Sloveniji. In to so neke stvari, ki jih je dobro, da jih šole tudi poskušajo umeščati v svoje letne načrte. Vemo, da so obremenitve velike, da je to še dodatna teža, ampak tako kot sem povedal v prvi raziskavi, ki sem jo predstavil, tudi mogoče to nisem omenil, učitelji so po koncu, ko smo jih spraševali tudi po obremenitvah, vseeno to zahteva neko pripravo delavnice, recimo v okviru razredne ure, ali pa da si vzamejo 10 minut časa pred samo šolsko uro, so izpostavili, kako je bilo težko na začetku pripraviti se, spet neka dodatna obremenitev, ki jo imajo, ampak po koncu šolskega leta so pa ti učitelji rekli, da ko pa je to enkrat se vzpostavilo, ko so potem tudi v razredu to sprejeli kot del nekega učnega procesa, se je pa klima sama toliko izboljšala, da je sam potek dela za njih bil lažji. Torej, ni več predstavljalo neke obremenitve za njih, ampak je to bilo kot nekega del učenja. Krasno. 2 vprašanji sem vas zastavila, da bi odgovarjali predvsem učiteljev, ampak jaz ne morem iz svoje kože. Zdaj želim še kakšen odgovor z vaše strani za novinarje. Kako lahko novinarji, še posebej tisti, ki ustvarjajo vsebine za otroke, prispevajo k boljšemu razumevanju duševnega zdravja in tudi zmanjševanja stisk otrok? Je kaj, na kar
morajo biti novinarji posebej pozorni, da ne bi nehote povzročili dodatne škode ali pa tesnobe. Jaz sem zdaj malo drugače tudi govoril, ker se mi zdi, da velikokrat ti nasveti ali pa napotki potem ali se jemljejo dobesedno, ampak tu bo neko predvsem sodelovanje, ne? Tako kot naj bi učitelj sodeloval z učenci, tudi bi si mi želeli, bom rekel, ali kot nacionalni inštitut oziroma kot stroka sodelovati z mediji pri pripravi vsebin. Vemo tudi, da so bile smernice napisane za poročanje v primeru samomora, a ne? Pa tudi mislim, da mediji zdaj kar lepo že poročajo, ne? Sploh te slike, ki so se včasih objavljale tudi, no, kar res je bilo zelo neprimerno. Ampak tudi za naprej, a ne? Kako recimo sodelovati v primeru naslavljanja, ne vem, anksioznosti konkretno, pretirane rabe socialnih omrežij. Tu bi seveda mi bili veseli tudi sodelovanja z mediji, da skupaj pripravimo mogoče neke vsebine. Mi imamo tudi dosti vsebin, bom rekel, na tem področju, pa bom zdaj mogoče malo zapakiral to, kar je tudi že gospa Mateja Rek izpostavila, ta tržno komuniciranje, marketing, koliko se dejansko vlaga v marketing strokovnih informacij, ki so napisane, bom rekel, na tak poljuden način, ne, za mlade. To se mi zdi, da je tudi ena taka prihodnost za naprej. Hvala lepa, ker jaz moram tukaj dodati zraven skledico časorisa ravno tako rubriko imamo Šola, svet, jaz, kjer v bistvu ravno naslavljamo tudi v prilagojenem jeziku, a ne, ampak predvsem delimo tam informacije za učitelje, za starše, kako govoriti o, in potem je tema, ki gre naprej, ne. Lahko je to tragedija, lahko je samomor, lahko je vojna ali pa druge teme, tako da bom vesela, če kdaj tudi vi pogledate ali pa date kakšno povratno informacijo na naše zapiske. To smo prepoznali, ja, kot vlogo medija. Hvala lepa. Hvala. Jaz bi po tem vašem odgovoru, a ne, se vam vsem sogovornikom zahvalila za doprinos k projektu Medijska nepismenost in duševno zdravje in napovedala, da prehajamo v zaključni del, v katerem bomo predvajali kratki film, naslovljen Povej naprej, ki je tudi osrednje učno gradivo za delo z otroki, kot sem povedala. Pomemben pa je zato, ker imajo v njem besedo mladi, ki pogosto niso zastopani v medijih. In gre za film o izkušnjah, perspektivi otrok in mladostnikov, pa tudi o tem, kako lahko mediji na ustrezen in verodostojen način pripovedujejo njihove zgodbe, ter kako osvetlijo tudi temo duševnega zdravja. Sandra, prosim, če ti prevzameš vajeti, predvajaš film in se potem vrnemo skupaj na zaslone. A vidite zaslon vsi? Da. Ali pa vsaj kdo? Odlično. Poskušaj še povečati, če lahko. Ja, jaz sem že izbirala podatke in imam že material. Jaz mislim, da bi bilo ful zanimivo, če bi pokazali zakulisje debatnih krožkov, pač da bi pokazali priprave med samim tekmovanjem. Okej, to bi bilo pa res lahko zanimivo. Dobro. Tjaša, predlagam, da narediš nekaj intervjujev s svojimi vrstniki. Najprej jih lahko vprašaš, kakšne so njihove izkušnje. Ali se zaradi rabe pametnih naprav in družbenih omrežij kdaj počutijo slabo. Ajde, pej. Maš, dajde. Ne to kucanje, brat. Donko nima za burek. Koliko je ti prišlavi? Mazeni. Ej, mi pa nekaj snimala za šolsko televizijo, pa me zanima, če bi dala izjavo. Kakšno izjavo, brat, jaz ne bom na televiziji. A daj Beni Blanko, pa lahko kaj povedati, da si tak vedel. Hvala, da bodo izjavo. Vam povedati. Ok, čakaj, še malo. Evo, ok je. Ok, prvo vprašanje je, katere aplikacije uporabljaš na telefonu? Ne vem, TikTok, Instagram. Študije kaže, da preživimo 3,5 ure na dan na družbenih omrežjih. Strokovnjaki pravijo, da so že 2 ure takšne rabe interneta lahko škodljive. Koliko časa pa preživiš ti na internetu? Ja, ne toliko veliko.
Se ti zdi, da imaš kakšne probleme, če veliko časa preživiš na aplikacijah? Probleme? Ne, pa meni se ne zdi, da bi mi to nekaj kaj škodovalo. Itak nisem toliko časa na telefonu. Pa si že kdaj opazila, da bi raba družbenih omrežij vplivala na tvoje počutje? Itak je vse to bolj za zafrkancijo. Ti raba družbenih omrežij kdaj krade koncentracijo in spavec? Mislim, ocene imam že kar dobre. Trening mi gre, včasih res malo slabše spim, ampak zato mi starši ne pustijo telefona v moji sobi in ga puščam v dnevni. Fajn je. Všeč mi je, kako si ju spodbudila k razmisleku s konkretnimi podatki. Zdaj pa predlagam, da naredite intervju še šolsko psihologinjo. Pri mladih res opažamo porast duševnih stisk kot direktna posledica uporabe teh novih modernih tehnologij in sicer se nam zdi tukaj zelo pomembno delo na preventivi. Tudi spodbujamo mlade, da bi govorili o svojih stiskah in težavah, ker pogosto je tako, da dajo občutek, dajo vtis, da je vse v redu. Včasih se mi zdi, da bi lahko bil ful boljših stvari. Dostikrat nimam fokusa. Visim na Instagramu in sam scrollam. Skozi obsesiram, da moram kakšno fotko deliti. Ko pa odložim telefon, sem pa sam živčen, da bom nekaj zamudil. Vsi se mi tako zdijo bolj uspešni, bolj sposobni, da imajo stvari, ki jih jaz nimam. Se pa tudi pojavljajo pogosti problemi, težave s samopodobo. Zaradi izpostavljenosti mladih tem raznim idealnim podobam, ki se kažejo na spletu, na teh družabnih omrežjih, zaradi katerih potem mladi doživljajo občutke manjvrednosti, sramu, obupa. Vedno, ko nekaj objavim in ful dolgo ne dobim nobenega lajka, postanem živčna. Počutim se grdo. Vse punce se mi vedno zdijo lepše od mene, nimajo mozoljev, bolj so suhe, lepše znajo obleči. Včasih se res počutim slabo v sebi. Družbena omrežja so lahko zabavna in na njih lahko najdemo veliko zanimivih reči, ampak moramo se zavedati, da obstaja tudi odvisnost od ekranov. Ko uporabljamo družbena omrežja, se v nas med drugim sprošča tudi dopamin, oziroma hormon dobrega počutja. Ta vpliva na naš občutek zadovoljstva in motivacije. Če se ta povezuje s prekomerno rabo družbenih omrežij, imamo lahko čez čas problem, ki se imenuje odvisnost od ekranov. Zato se moramo vsi seznaniti s tem, kako na zdrav in varen način uporabljati pametne naprave in internet. Na vprašanje, kako družbeni mediji vplivajo na njihovo telesno podobo, je 46% najstnikov odgovorilo, da se zaradi družbenih medijev počutijo slabo. Strokovnjaki ugotavljajo, da lahko družbeni mediji negativno vplivajo na zadovoljstvo s svojim telesom. Lahko prispevajo tudi k nezdravemu načinu prehranjevanja. Sandra, hvala lepa. Se opravičujem, na začetku je tehnika le nekoliko upočasnila film, ne vem, če samo pri meni ali tudi pri vas, ampak mislim, da ste informacijo tega učnega gradiva prejeli. Jaz vidim, da ima ena od udeleženk že kar nekaj časa dvignjeno roko, Sandra, a jo kar gospo Bojano prosimo za komentar, preden nadaljujemo. Gospa Bojana, vidim, da imate dvignjeno roko, vas ne vidim, pa ste dobrodošla, da zdaj komentirate oziroma postavite vprašanje. No, bomo počakali, saj smo skupaj, zdaj je ta zadnji del, imamo še 20 minut časa. Z nami... Ja, ste tukaj, živjo, lepo pozdravljeni. Zelo zanimiv pogovor, zelo zanimive stvari ste nam povedali. Jaz sicer delam v vrtcu, vendar te otroci bojo kmalu v šoli in tako, kakor ste rekla, gospa Mateja, da se ta tehnologija tako hitro spreminja, je vprašanje, kako bo s temi otroci, ker že v predšolskem obdobju zelo veliko stvari vpliva na to obnašanje otrok v vrtcu, ta tehnologija na njih zelo vpliva. Tako da me zanima, na kakšen način nekako posredovati staršem,
da vplivajo na to, da otroci ne bi toliko gledali teh televizijskih programov. Smo razumeli, ja, gospa Bojana. Hvala. Ja, jaz bi povabila morda Sonjo Merljak-Zdovc, ustanoviteljico in glavno odgovorno urednico časorisa, da poda odgovor na to vprašanje, kaj ti dotika, Sonja. Ja, hvala. Jaz sem že celo dvignila roko, ampak pa sem se spomnila, da se z Matejo v istem projektu in da je ona današnja sogovornica. Mateja, mi smo sicer imeli danes sestanek na temu vrtcu, tako da gospa iz vrtca, gospa Bojana, res se veselimo, da vam bomo lahko te stvari ponudili. Ampak Mateja, mogoče bi kar ti najprej, če bo potrebno, pa je še kaj dopolnjeno. Tako da hvala. Sonja, ti kar izvoli. Ena od vaju dveh naj samo kratko povzame, da obstaja projekt, a ne, naslovljen je DigiDR. Lahko, Mateja, prosim, kar. Dobro, bom jaz, no. V tem trenutku, zdaj, če že omenjate projekt DigiDR, torej gre za krepitev digitalnih sposobnosti v vzgojno-izobraževalnih zavodih v Sloveniji, oziroma digitalnega državljanstva, torej širše, torej ne samo digitalnih sposobnosti, ampak tudi medijske vzgoje, razumevanje potrošništva in se nanaša na vse, od vrtcev do srednje šole, in vključuje več nekih aktivnosti in med temi aktivnostmi so tudi neposredno kakšna konkretna učna gradiva ali napotki tako za starše kot mogoče za vodstva šole. In vrtce, ne? Tako, šol in vrtcev, ne. Zdaj, ampak to jaz mislim, da v prihodnosti, če le ne bo prišlo do kakšnih drastičnih sprememb, kar je to nekaj, kar bomo mi mogli, bo takih projektov potrebno, neprestano bomo rabili neke upgrade in projekte, kot so tilele, ker če se bo tehnologija tako hitro spremenjala, kot se do zdaj, bomo se rabili vsi, tudi šolski sistem, zelo hitro prilagajati, da bomo lahko ujeli te spremembe, oziroma da nam ne bo tako zelo težko se spremenjati. Ljudem je težko spremenjati se, kako se že reče, navada, železna srajca. Tako da je to za nas kar nek izziv. Bi pa še mogoče to povedala, da ne govorim same izzive, ampak tudi rešitve. Jaz sem zdaj pa že 2 leti nazaj en članek tudi objavila, ki je bil za mene zelo spodbuden znanstveni članek, ker sem na podatkih, ki so bili zbrani v Sloveniji, v bistvu pokazala, da so v obdobju 6 let, od leta 2015, ko smo delali prvo raziskavo med otroci predšolskih staršev, do leta 2021, ko smo delali drugo raziskavo, smo lahko naredili primerjave in smo starše spraševali, koliko se zavedajo teh priporočil, kakšne naj bodo omejitev ekranov med otroci in koliko jih upoštevajo, in tle se je delež v 6 letih, predvsem po zaslugi komunikacije z starši, se je bistveno, drastično zvišal. In to je pozitivna stvar. In hkrati s tem, meni se zdi to fantastično, se v zadnjih, kljub temu, da je to veliko prepričanje, da so danes otroci bistveno več izpostavljeni ekranom, kot pa mogoče 10 let nazaj, naši podatki tega ne kažejo. So bistveno bolj izpostavljeni mobitelu in to je izziv, ampak dejansko se ravno zaradi tega večjega ozaveščanja staršev nekako ne prihaja do drastično večje izpostavljenosti otrok, kljub temu, da digitalizacija vedno bolj prodira v naše življenje. In jaz bi to izpostavila kot neko pozitivno prakso, kar pomeni, da vse te aktivnosti, ki se do zdaj izvajajo, imajo nek pozitiven efekt. Starši poslušajo. Hvala, Mateja. Jaz bi še vam dala besedo. Ste napisali nekaj v komentar, potem sem videla, da je Sonja še želela nekaj. Prosim, kar delte z nami. Ja, podelil sem v okviru Nacionalnega inštituta za javno zdravje
pripravljamo te vsebine in bo neko tudi dobra informacija za vse šole, no, da vedo, kje dobijo preverjene vsebine, ne, za krepitev bo neko duševnega zdravja, ali naš nacionalni inštitut, kjer se da povezavo do izobraževanj, ki jih ponujamo brezplačno za šolske kolektive, ali pa ta naš priročnik, ki je tudi brezplačno dostopen. Druga je pa ta Zavod za šolstvo, varno in spodbudno učno okolje, kot sem omenil, no, kjer imajo tudi posebej vsebine za različne stiske. Sem mislila, da ste še imeli odgovor specifično za vrtce, a ne? Ker nisem brala komentarja. Sonja, želiš še kaj dodati? Jaz bi pa sam prosila gospod Bojano, če bi slučajno bila tako prijazna, pa da mi pošlje mail na sonja@casoris.si, ker Casoris je še v enem projektu, EduSkills, ki nagovarja pa prav vrtce, tako da bi lahko potem, ko bomo imeli tam kaj več informacij, tudi to delili. Zdaj bom pa zelo hvaležna, ker pač projekti se začnejo najprej z nično točko, ne, če bi morda delili anketo, ki so jo pripravili kolegi, ki sodelujejo v tem projektu z ostalimi vzgojiteljicami, kolegicami in kolegi, ki jih imate. Tako da, če ste za to, vas vabim, da mi pišete, pa bom jaz vam pol posredovala še več informacij. Hvala. Hvala lepa, Sonja. Tega še jaz nisem vedela, prehitevaš. Odlično. Koliko, Sandra, imamo vprašanj, kajti ko pogledaš, koliko vprašanj, bi jaz tudi povprašala, če je z nami učiteljica Bernarda Pinter z Osnovne šole Poljane nad Škofjo Loko. Vprašanj niso samo neki komentarji, ki si jih že sama dobro povzela, gospa Bernarda pa je z nami in predlagam, da se nam pridruži. Torej, gremo v nek zaključek, bo morda gospa Bernarda zadnja sogovornica. Lepo pozdravljeni, Bernarda. Jaz vas vabim zdaj, ko smo predvajali film, a ne, Povej naprej. Vi ste pa učiteljica na osnovni šoli, sem rekla, Poljane pri Škofji Loki, učite tudi novinarski krožek, ampak sem vas prosila, če preskusite v razredu učno pripravo mediji, novinarji in vplivneži. Ali delite z nami izkušnjo, kako je bilo v razredu, kakšen je bil odziv učencev? Ja, se slišimo? Ja, dobrodošli. Dober dan vsem skupaj. Jaz sem izvedla, oziroma po tej pripravi, ki sem izkušala kar najbolj slediti, 2 uri, in sicer ena v 8. razredu, ena v 9. In prva ura, ki sem jo izvedla, je bila v 8. razredu, dekleta so mi tudi zapisovala, koliko časa smo za kakšno stvar porabili. V glavnem je bila ta delavnica, če lahko rečem, zelo dobrodošla. Učencem je bila všeč, nekateri so sicer veliko stvari že vedeli, jaz sem imela občutek, da se večinoma zavedajo vsega tega, tudi razlikujejo, no, pa potem smo še skupaj med novinarji, dejstvi, vplivneži in se tudi zavedajo, kakšen pomen ima sledenje vplivnežem na duševno zdravje. Nekatera dekleta so pač rekla, da se tega zavedajo, ampak vseeno sledijo, ker so res bolj na strani teh družbenih omrežij, malo jih pa spremlja neke novice, ki temeljijo na dejstvih. Jaz sem jim tudi, smo šli skozi časoris, da so videli, kaj vse jim nudi. In potem se mi zdi, no, sploh ta dekleta, ki jih imam pri izbirnem predmetu šolsko novinarstvo, so doma prelistala vse rubrike v časopisu, ampak v glavnem. Potem sem jim dala vsem učencem anketo, anonimno, napisali so, kaj se mi je zdelo v redu, kaj se mi ni zdelo v redu, predvsem česa je bilo preveč in česa premalo, in so predvsem, sem videla, no, da otroci želijo o tem govoriti in da se jim je zdelo, da je premalo časa, zato, ker jaz sem hotela namenoma preizkusiti, a ne, eno šolsko uro. In za eno šolsko uro, da vključiš še otroke zraven in se z njimi pogovarjaš in jim pustiš, a ne, da sami govorijo o teh temah. Sem že napisala, a ne, da se mi zdi, da je za 2 šolski uri ali pa 3
Priprava je pa drugače odlična in mi je tudi so bili navdušeni nad filmom, nad filmčkom in so se strinjali večinoma z vsem, no. Predvsem pa tudi s tem, no, kakšen vpliv ima vse to na duševno zdravje. Najlepša hvala. Najlepša hvala. Kolegica Jerneja iz ISA inštituta je zdaj vsa gradiva poslala skupaj z povezavo do filma, ki je tudi dostopen na YouTube kanalu časorisa, a ne, je poslala vsem udeležencem našega usposabljanja. To je bilo 60 udeležencev iz vse Slovenije. Torej, oni so sedaj gradiva dobili, jih bojo v tem šolskem letu preskusili v razredu. Hkrati bodo pa še v sklopu projekta zdaj v decembru prejeli v 2 konzultaciji. Torej, če se izkaže, da pri pregledu in pripravi na uporabo učnih gradiv v razredu naletijo na karkoli, kar je potrebno nasloviti ali potrebujejo razlago ali podporo, se bo tudi to še zgodilo. Tako da s tem, če ni nobenega posebnega vprašanja, mislim, da lahko preidem kar k poslavljanju. Sandra, mi daš dovoljenje, da grem k poslavljanju ali je kakšno vprašanje, ki želi odgovor? Torej, ja, najlepša hvala za vsem, za udeležbo sogovornikom, vsem vam udeležencem, za udeležbo na zaključni konferenci projekta Medijska pismenost in duševno zdravje otrok, v katerem sta časoris in ISA inštitut združila svoje znanje in izkušnje. Želim vam vesele praznične dni in si želim, da se še kdaj v tako konstruktivnem okolju združimo in seveda, ker še vedno je roka Sonje v zraku. Sonja, želiš ti še zadnjo besedo? Ti jo dam. Ne, jaz ne želim zadnje besede, želim pa v zadnje vprašanje oziroma povabilo. Zato, ker bi vseeno vprašala, tukaj je zdaj res zbrano veliko strokovnih delavcev, učiteljic, učiteljev, strokovnih delavcev. Mene bi pa res zanimalo pridobiti povratno informacijo. Vem, da je težko zastaviti vprašanje in si predstavljam, da mogoče si kdo zdaj ni šel po gumu, ampak mogoče bi vseeno odprli še kakšno minuto prostora za razpravo, kako se pa vam je zdel tale film. No? A se vam zdi uporaben? Se vam zdi primeren za uporabo v razredih, ne? Zdaj ste si ga imeli priložnost ogledati, tudi v chat smo zdaj naložili vsi predstavniki številna gradiva, za katero upamo, da vam pridajo prav, no? Tako da zelo bom hvaležna za kakršnokoli povratno informacijo, če pa se kdo vseeno še opogumi in zastavi kakšno vprašanje, pa toliko boljše. Hvala. Če pa ne bo komentarjev, bomo pa prej končali. Jaz bi samo rekla, da je bil učencem film všeč, sploh so pa ta dekleta, ki obiskujejo šolsko novinarstvo, že začela razmišljati, kaj bi pa one na tak način poskušale ustvariti, samo zdaj se morajo domeniti za temo, ki ne bi bila enaka, ampak neka druga v povezavi. Mogoče tudi z duševnim zdravjem, ampak neka druga tema. No. Tako da je bilo fajn. Zelo ustvarjalno, smo veseli, da slišimo, da otroci oziroma mladi delujejo proaktivno. V bistvu, kot da mi zagovarjamo novinarstvo rešitev, vidimo, da tudi učenci delujejo proaktivno in so navdihnjeni, a ne, s tem, ko pridejo dobre vsebine preko vas, izjemnih mentorjev do njih. Hvala. Še kdo? Ja, tako da jaz se res ponovno zahvaljujem, prijetne praznične dneve. Sonja je napovedala, da smo mnogi delili gradiva, povezave do pomembnih vsebin, tako da ste več kot dobrodošli. Naj povem, da tudi vsebine To sem jaz smo tudi delili in uporabili v naših gradivih, a ne, tako da vas ravno tako povezujemo.
in vključujemo v svoje delo. Ravno zato, ali pa kakšne druge projekte, pobude NIJZ-ja, ki so vezani na to področje, smo ravno tako, jaz sem nekaj vašega vključila v učno pripravo tudi. Tako da ja, prepoznavamo vaše delo. Hvala lepa. Tako da najlepša hvala in nasvidenje. Nasvidenje, hvala tudi vam. Nasvidenje. Videnje. Srečno.